Da, zelo pomembno je zaščita oči. Moramo paziti, da izberemo kvalitetna očala. Kvalitetna očala se pa razlikujejo od drugih tako, da recimo, če so fotokromatska, se avtomatsko prilagajajo sončni svetlobi, se zatemnjujejo od 10 do 15%, v osnovi so torej 70% zatemnjenosti, kadar imamo tako nizko difuzno svetlobo in ko je moč sonca malo večja, se zatemni do 85%. Za poletne mesece in za nautiko so sivo-zelena stekla primerna, za močnejšo svetlobo, za jesenske in zimske čase in za profesionalno vožnjo so pa rjava stekla, ki poudarjajo barve. Tehnologija spektral kontrol oziroma zaščita proti modri svetlobi selektivno filtrira ločene žarke, kar sprida uporabljamo v rjavi barvi stekl pri profesionalni vožnji. Ob vedno večjih LCD zaslonih v avtomobilih pa so se stekla sončnih očal znašla še pred večjim izzivom. Tokrat ne na senčnih in sončnih delih ceste, ampak v kabini. To je problem sončnih polarilnih očal, saj delujejo na enakem principu kot LCD ekrani. V bistvu bi proizvajalci avtomobilov morali paziti, kako postavijo LCD ekrane pod katerim kotom, saj če pogledamo pod 90 stopinj drugačnim kotom, se na takem ekranu potem tudi vidi. Potem, ko postanejo dobra sončna očala del naše obvezne avtomobilske opreme, pa je seveda pomembno, da vemo, kam gledamo ali drugače, da vemo, kje moramo jeseni na cesti z očmi iskati nevarnost. Če vozimo defenzivno in predvsem bolj nežno, kot smo avgusta, se pravi, da mehkeje pospešujemo, da zaviramo prej in bolj nežno, ter da zavoje vzemamo manj agresivno in s čim manj popravljanja volana, ter da ob vsaki spremembi vremena povečamo varnostno razdaljo, potem presenečen z zdrsni pnevmatik v ovinkih in v krožiščih ne bi smelo biti. Pri naših testih avtomobilov pogosto povemo, da ima nek avto bolj ali manj komunikativen volan. To ne pomeni, da se od same žalosti pogovarjamo z volanom, s tem mislimo predvsem na to, da je pretok informacij izpod pnevmatik, se pravi neposredno iz asfalta v dlani rok na volanu, kar se da naraven in hiter. In da takrat, ko z volanom nekaj naredimo, se to pozna tudi v gibanju avtomobila. Razlike med avtomobili so v tem pogledu zelo velike. Že po vrsti avtomobila, recimo športni terenci, pick-upi ali na primer veliki družinski enoprostorci, morajo imeti nekaj več mehkobe, kot na primer športni kupeji ali močni petvratni RSI GTI Cupre. Potem je tu še zanimiva razlika znotraj iste skupine avtomobilov. Ampak preden zdrsnemo še globlje v komunikativne sposobnosti volana, poglejmo, kaj se zgodi, če smo v ovinku prehitri. Prepričan sem, da skoraj vsi vozniki poznamo podkrmiljenje. Podkrmiljenje se torej zgodi takrat, ko sprednje pnevmatike zaradi izguba oprijema zavijajo v ovinek manj, kot smo obrnili volan. Lahko drsi tudi toliko, da avto sploh ne zavija v ovinek, ampak gre naravnost. Avtomobili s prednjim pogonom, tak kot je recimo tale, in teh je na cesti daleč največ, imajo težnjo, da podkrmilijo. Narejeni so torej tako, da se na prehitro vožnjo v ovinkih odzovajo na tak način. In to zaradi pomembnega razloga. Ker je tako bolj varno. In kako v taki situaciji reagiramo? Najprej zaznamo, da ni oprijema. V mislih rečemo mastno kletvico ali dve, krčevito primemo volan in ga še bolj zasukamo v ovinek. S pogledom pa praviloma gledamo naravnost v robnik, tablo ali drevo zunaj ceste. Tako praviloma reagira večina voznikov. Če trčite s prednjim delom, je pred potniško kabino več prostora, več zmečkljivih con, ki absorbirajo silo trka. Zato je tudi v preizkusnih trkih že od samega začetka teh testiranj prav čelni trk.
Če bi nas odneslo z zadnjim delom, bi bila veliko večja verjetnost, da bi v drevo udarili z bočno stranjo, kjer je prostora med karoserijo in telesom bistveno manj. Manj je seveda tudi zmečkljivih con. Razen kletvice, ta mogoče pomaga ali pa ne, je vse ostalo napaka. Reakcija je sicer povsem logična, ampak ne pomaga kaj dosti. Če ni šlo levo ali desno že prej, ne bo šlo niti zdaj. Poglejmo zakaj. Tekalna površina pnevmatike je narejena tako, da ima najboljši oprijem tukaj in v tej smeri vrtenja. Ko grabijo vse lamele in čistijo vodo in umazanijo vsi kanali in zareze. Ko so obrneni stran od smeri vožnje, je možnosti, da hitro zgrabijo asfalt, še veliko manj, kot jih je bilo sicer. Kaj v takem primeru torej naredimo? Če se da, ne zavijajmo še bolj, ker bomo s tem samo še povečali stransko silo. Prav tako ne smemo povečati hitrosti, saj bi takrat povečali vzdolžno silo. Treba je torej zmanjšati hitrost, stopiti iz plina in rahlo zmanjšati kot zasuka volana. Takoj, ko spustimo plin, se namreč že zgodi prvi del zaviranja, zaviranje z motorjem, kar pomeni, da se nekaj teže prenese na prednji kolesi, na prednji tekalni površini pnevmatik. Te se stisneta k asfaltu in povečata naležno površino. Če takrat vsaj malo popustimo oduzeti volan, se pravi, da ne zapiramo še bolj v ovinek, bodo pnevmatike hitro dobile spet oprijem. In če smo prej preklinjali, takoj ko smo ugotovili, da smo naredili napako, potem bo po tako uspešno izpeljanem manevru reševanje vsekakor na mestu, da si rečemo, še dobro, da nisem šel še hitreje. Zdaj pa pamet v glavo, se sem očitno prehitel.